Nikjer ni bilo niti zmalo omenjeno, da je to res začetek osrednje slovenskega knjižnega jezika. Da je pa na podoben način nastajal samo nekoliko kasneje, v 18. stoletju, prekmurski knjižni jezik. Da je tudi prekmurski knjižni jezik moral skozi popolnoma enako pot kot v središču Trubar, Prel, Dalmatin in njihovi sodobniki. Namreč v obeh primerih je slovenski jezik nastal kot stranski produkt protestantizma. To je bila zgodba vezana na dogodke znotraj cerkve, tako slovenske kot tudi evropske. In glavna ideja je bila sporočiti razlike v veri, torej glavne nauke nove vere. Trubar je začel zgodbo v knjižnem jeziku s katekizmom, z abecednikom, z Biblijo. Katekizem, glavni nauki nove vire, abecednik ljudi nauči brati in pisati, da bodo lahko sveto pismo brali v svojem jeziku, ga razumeli, da zato ne bo posrednikov. In imeli so več časa, kot recimo v Prekmurju. Prekmurska zgodba se je začela na popolnoma enak način. Spet protestantizem, samo z zamikom v 18. stoletju, najprej katekizem, potem abecednik in potem zgodba s svetim pismom. Popolnoma enaka pot, spet stranski produkt tega protestantizma, pa vendar čudovita zgodba za Slovence, za razvoj slovenskega jezika. Tisto zamudništvo, ki so ga v srednjem prostoru odpravili protestanti v 16. stoletju, če mi primerjamo slovenski jezik, recimo z latinščino, grščino, nemščin, ruskim, ostalimi slovanskimi jeziki, veliko zamudništvo, ki so ga pa zelo hitro protestanti v 16. stoletju nadoknadili in še hitreje so to morali storiti v Prekmurju. Ni bilo več 200-300 let časa, da bodo imeli zgodbo razvito tako kot v osredju, ampak je bilo v drugi polovici 18. stoletja, pogledajte, do pomladi narodov praktično dobrih 100 let časa. V teh 100 letih so v Prekmurju izdali od 1771, ko izide prevod Štefana Kuzmiča Novi zakon, pa do poenotenja slovenske knjižne norme, torej manj kot 100 let izide več kot 200 naslovov. To je nepojmljiva produkcija za čas v 19. 18. stoletju. Če to primerjamo s protestanti v 16. stoletju, kjer je Trubar izdal cirka približno 30 knjig, pa vse skupaj napihnemo zgodbo, pa rečemo 100 v takem obdobju, je že to lahko podatek, ki da misli, da je vendar tam tudi šlo za knjižni jezik. Poglejte, svetega pisma se ne da prevajati v narečje. Jaz ne poznam nobenega jezika na svetu, ki bi lahko sveto pismo prevedel v narečje. To ni samo cerkveni tekst. To je filozofski tekst, to je leposlovje, skratka, vse zvrsti knjižnega jezika so tu zajete. In v narečju zmanjkuje besedja, zmanjkuje skladenskih rešitev, tudi oblikoslovnih, skratka, ne gre. In sveto pismo je bilo prevedeno 1771. leta prvič iz originalnega jezika. Slovenci smo dobivali te prevode preko nemščine, preko latinščine. Štefan Kuzmič prevaja novi zakon iz grškega originala in celo napiše, zdaj odprvič iz grčkoga na stari slovenski jezik obrnjen. Poglejte, kako dobro se je zavedal, da čeprav Slovenec ne govori, ne piše in ne bere takega jezika, kot ga je pisal Dalmatin v Bibliji. V cirkvi so jo uporabljali takrat nadomestni jezik, ni bil to slovenski, ampak je bil kajkovski, ker jim je bila panonska kajkovščina bližja, kot pa jezik Slovencev tukaj v srednji. In ker so takrat imenovali kajkovci svoj jezik slovenski, ga je Štefan Kuzmič tako jasno v podnaslovu ločil in je zapisal stari slovenski jezik. Torej, jezik je drugačen tudi od kajkovskega. In tega se moramo zavedati, moramo vedeti, da so bile zgodbe tudi v slovenskem jeziku, da so se pisale tudi na vzhodu Slovenije in da je bil tisti tip jezika drugačen. Niso bile to take razlike kot med slovenščino pa angleščino, pa vendar. Če bi se zgodba odvijala drugače, pa se hvala Bogu ni, bi mogoče danes govorili o dveh jezikih, tako kot so danes na Češkem in na Slovaškem.
K sreči pa je šel slovenski razvoj ravno v nasprotno smer. Ko so se Bernolaki in njegovi na Slovaškem začeli odločati, da jim kraljica Biblija ne zadostuje več, so začeli razmišljati o drugačnem jeziku kot je češki. In ko so potem v romantiki nastopili Ljudevit Štur in skupina Šturovci, potem sta ta dva jezika šla vsaka svojo pot. V slovenskem prostoru so se pa tako prekmurci, kot v srednji v Slovenci zavedali, da majhen narod, kot so Slovenci takrat bili, pa v idejah, kot so romantične, to pomeni romantična ideja, jezik je pogoj za narodnostno in politično združitev. Če želimo imeti znotraj Avstro-Ogrske več pravic, pa dolgoročno tudi svojo državo in tako naprej, je potrebno se najprej jezikovno poenotiti. In ta zgodba je recimo meni kot študentu manjkala, je bila predstavljena ena druga zgodba, ki je bila pa seveda tudi v času Jugoslavije sprejemljiva, namreč zgodba o tem, da je potrebno imeti jezik, ki je dovolj stabilen, ki je dovolj močen in ga središče, ki se gradi okoli središča, tisto, kar je pa odrobno, se mora pa središču priključiti. To je zdaj, te razlage so tako kot v politiki, kakor se z katerega koli vidika pogledamo, vendar dejstva obstajajo, da ni bil samo osrednji tip jezika, ampak tudi vzhodnoslovenski, ki je pa zaradi političnih in geografskih razmer imel dve različici. To je prekmursko in vzhodnoštajarsko. In če so prekmurci izdali, pogledajte, ne 200 knjig, potem so Štajerci, torej ti danes bi rekli v prleškem prostoru, naredili še večji podvig. Pripadali so tako imenovanemu panonskemu prostoru, ampak ker je bila desna stran Mure vedno pritegnjena k matičnemu slovenskemu ozemlju in prostoru, so se razvijali pod vplivom jezika in tiskov, ki so prihajali iz središča. Tako kot Trst. Tudi Trst nikoli ni šel svoje poti, Videm malce višje je pa jezikovno odreagiral drugače. Štajerci so bili pa vmes med Trstom in Vidmom. Ena skupina je bila zato, da bi res bil tip enotnega, osrednjega jezika. Bili so pa tudi poskusi, da se v kratkem času, torej na prelomu 18. in 19. stoletja, oblikuje tudi posebni vzhodnoštajarski knjižni jezik. In spet je bil, čeprav ne preko protestantizma, kot stopet podobno, par Hamrejev katekizem, tam je šlo za zgodbo o tem, ali je štajarski tip jezika slovenski ali kajkovski. Zelo hitro so se izobraženci na Štajerskem odločili, da to ni kajkovski, da je to slovenski jezik, da ni tak, kot je v Prekmurju, da ni tak, kot je v Osredju. In Peter Danko, ki je bil pa zelo sposoben, je pa to zgodbo potem začel uresničevati. Napisal je slovnico, začel je prevajati knjige, praktično vse zvrsti razne publicistike je ponudil Slovencem in v približno 20 letih je šlo skoraj 50 tisoč, zdaj pa ne, nikam več naklade, tukaj manj manipuliram zdaj s podatki. No? Tam je bilo 200 naslovov, to je bila pa naklada skoraj 50 tisoč.